Torej, bil sem povabljen s strani Evropske prestolnice kulture za pripravo tega projekta z netopirji. Jaz sem bil seveda zelo vesel, projekt je šel v programsko knjigo in potem smo začeli delati. Se pravi, prvi pogovori so bili tam leta 2022, se mi zdi. Sama snemanja so se pa pričela v letu 2023 in sicer z majem 2023. Bilo je pa potrebno kar nekaj priprav, namreč gre seveda za zvočni material, ki je v ultrazvoku, torej neslišen človeškemu ušesu in seveda se je bilo treba posebej pripravljati. Potem je projekt, je bilo treba seveda umestiti nekam, ne, in jaz rečem vedno, da projekt je umeščen med poljema zvočne ekologije in pa bioakustične glasbe. Za bioakustično glasbo seveda ni nobenega dvoma, kajti s tem se ukvarjam že vrsto let, še začel sem v zgodnjih 80 letih prejšnjega stoletja zdaj. Za zvočno ekologijo je pa zadnje čase bolj na udaru ali pa bolj popularno govoriti o zvočni ekologiji zaradi večjih momentov. Eden izmed momentov je seveda tudi ta, da smo v obdobju, ko ne gre samo za probleme onesnaženja okolja z materiali, ampak seveda tudi z nematerialno polucijo in ena izmed teh nematerialnih polucij seveda tudi hrup. Tako da je tudi projekt, ko se je začel realizirati, je upošteval ravno to, da na mestu, kjer je naravna dediščina prisotna, da ne bi pravzaprav ojačevali nekega umetnega ali pa inštrumentalnega, kakršnega koli drugega materiala, in zato je projekt realiziran kot zvočna skulptura, ki jo vsak doživi sam v sebi, kajti na glavi ima slušalke in si ustvari svoj vtis. Tehnično gledano seveda je šlo za aparature, ki jih uporabljajo tudi znanstveniki pri preučevanju življenja netopirjev. Torej gre za snemalnike, ki lahko snemajo ultrazvok, in seveda v postopku obdelave je bilo treba upoštevati kar nekaj kriterijev, da to postane slišno tudi človeškemu ušesu. Tukaj je recimo en izmed najbolj osnovnih kriterijev je raztegovanje zvočnega materiala, s tem seveda, če ga raztegujemo časovno, se material zvočno zniža v frekvenčnem obsegu in pride lahko tudi v slušno področje. Drugi moment je, da se lotimo klasične transpozicije, ko ohranjamo ritem, transponiramo pa seveda pa višino napeva kot takega in spet pridemo v slušno območje. Kombinacija vseh teh filtraž in pa postopkov seveda da nek rezultat, ki je soočen tudi z drugim zvočnim materialom, zlasti elektronskim materialom, kajti v kompoziciji zvočne skulpture nastopi poleg zvoka netopirjev, seveda obdelanega, kot rečeno, tudi elektronski izvori, ki pa imajo v osnovi samo ozorčenje netopirjev kot takih. Poleg tega pa seveda ob tem je soočen ves ta zvočni material tudi z zvočnim okoljem samega gradu Riechenberg, se pravi tudi z ostalim živalskim svetom in pa seveda tudi s človeško dejavnostjo. Cela kompozicija je dolga 33 minut, kot rečeno, posluša se na slušalkah. Sistem je binauralni, kar pomeni, da je omogočen 3D zvok, tako imenovani 3D zvok, se pravi prostorski zvok, predvsem zaradi tega, da se dobi vtis zvočnega okolja kot takega, da je bolj bogato zvočno okolje. Ja, ideja je stara 30 let, toliko ko je star oziroma mlad naše gledališče. Že takrat je Vojteh Ravnikar pač postavil to idejo tudi poletnega gledališča. In nekako, ko se je vedelo, da bo tukaj Evropska prestolnica kulture, sta bivša direktorica Maja Jerman Bratec in bivša podžupanja Damjana Pavlica znali oživiti to idejo, jo predstaviti tudi takrat bivšemu ministru dr. Vasku Simonitiju, ki je podpisal prvo pogodbo
pogodbo o gradnji. No, potem pa, ko se je pač vlada zamenjala, prišla nova ministrica Asta Vrečko, ki je res podprla ta projekt, imela posluh, kajti od začetnih 2 milijona sredstev, ki je bilo namenjeno, temu smo zdaj na 6 milijonih. Slovensko narodno gledališče Nova Gorica je nacionalno gledališče, spada v mrežo nacionalnih gledališč, torej, ki so tudi v Ljubljani, Mariboru, je naše 3. največje državno gledališče in že od 90. let dalje si prizadeva za ta zunanji oder, ki je tukaj že zaradi same lokacije in geografije absolutno naravno in krasno, da ga sedaj imamo. Mislim, da si ga tako Novogoričanke kot Zgoričani, celotna regija in pa Slovenija zaslužijo, da imamo srečo, da živimo v državi, ki je polna kulture, ne le zgolj v enem mestu, ampak razpršena po vsej državi, in to decentralizacijo in skladen razvoj moramo podpirati. Mi smo se temu zavezali na začetku mandata in veseli me, da je tudi vodstvo z direktorico na čelu to podprlo, zelo angažirano šlo v prenovo, kajti takšna prenova in novogradnja hkrati ni malo dela, in v roku je bilo vse narejeno, tako da lahko že v bistvu letos, v letu Evropske prestolnice kulture, uživamo v teh novih prostorih. Nova Gorica je pridobila eno novo prizorišče, ki bo se gotovo popestrilo poletni kulturni utrip v mestu. Pridobili smo prizorišče, kjer se bodo odvijale ne samo gledališke predstave, ampak tudi glas, ples, beseda, skratka vrsta različnih dogodkov z različnih zvrsti umetnosti. Že konec meseca bo tukaj šesti del dodekologije Tomija Janežiča, predstava 1977. Potem bo tukaj 2 dneva koncertov v okviru Vsak zgoja, jazz festivala, ki ga organizira Kulturni dom Gorica. Potem bo otvoritev, prva filmska projekcija, tudi mislim, da 2. julija. Potem bojo sledili tako na en teden koncerti, Rudi Bučar, Smalltalk, Marko Hatlak, potem Edith Piaf, kabare, še filmi, tudi zaključek letnega kina Silvana Furlana bomo imeli tukaj v amfiteatru. Potem bomo imeli tudi avgusta filmsko projekcijo Babica gre na jug, kot omaž Vinčiju Ažlovarju. Jeseni potem je tukaj se izvaja en Interreg projekt v sodelovanju s Kulturnim centrom Lojze Bratuš, od Nice do Gorice. V septembru potem konec avgusta naša predstava Mnogo hrupa za nič. Ministrstvo je že letos prisluhnilo, dalo 3 nove zaposlitve, jih pa seveda potrebujemo še dodatno, ker gledališče pač deluje čez jeseni, pozimi, spomladi in ves kolektivni dopust poleti. Se pravi, mi čez leto delamo, poleti nekako smo doma, jaz to moram našim zaposlenim omogočiti. Poleg tega pa že leta 2012, ko se je naredila mala dvorana, v bistvu se ni dobilo dodatnega tehničnega osebja in zdaj bomo s tem amfiteatrom nekako združili, da bomo kombinirali ta delovna mesta poleti tukaj, pozimi v teatru, tisto, kar nam manjka. V Novi Gorici imamo kar veliko projektov. Mi na Ministrstvu za kulturo poleg vlaganj seveda v državno infrastrukturo, kot je prav tale amfiteater, smo podprli kar nekaj prenov, manjših, od Kostanjevice, samostana, ki je tudi smo ga razglasili za spomenik državnega pomena. Dali smo program, vsa programska sredstva, večina njih je strani Ministrstva za kulturo. Sedaj se končuje Epik, ki bo odprt z razstavo, kjer se dela, sama stavba je že končana. Eno večjih pridobitev pa bo Vila Rafut. Park Vile Rafut je že odprt, je bil odprt že lani, sama stavba pa že prav tako desetletja čaka na obnovo. Mi smo bili uspešni pri evropskih sredstvih na Ministrstvu za kulturo strani Nature in smo zagotovili 4,5 milijona evrov za to. Sedaj se pripravlja projektna dokumentacija strani občine. Potem z naslednjim letom pa bi potem mi financirali to obnovo, ki upam, da bo potem relativno hitro končana in bo ta res biser tukaj odprt skupaj s parkom vred.
Dediščina ni le preteklost, je temelj, na kateri lahko gradimo in ustvarjamo prihodnost. V sodelovanju z Evropsko prestolnico kulture Go25 v občini Ajdovščina z veseljem pozdravljamo umetniški projekt Point de Vue, ki naš prostor prinaša izjemne umetniške izraze in bogate osebne zgodbe. Ustvarjalci, ki se nam danes predstavljajo, so delovali v tujini. Njihova umetnost je presegla meje držav, a hkrati ohranila globoko povezanost z rodno pokrajino, našo Vipavsko dolino. Pilonov opus, seveda kot vsi zelo dobro veste, skrbno hranimo, razstavljamo, interpretiramo že več kot 50 let. In seveda Veno Pilon, ki je eden izmed ključnih umetnikov, bom kar zelo povzeto rekla, slovenske moderne. In če lahko seveda z nič manjšim pomenom tudi ostalih umetnikov, tukaj bi poudarila, da so prav vsi trije tukaj zastopani na razstavi in ki so prisotni s svojimi deli vključeni tudi v stalno zbirko Pilonovih prijateljev in bodo v prenovljenih prostorih Pilonove galerije seveda njihova dela končno lahko zaživela tudi znotraj stalne postavitve. V tem prehodnem delu ob vhodu bomo, potem ko se bo malo znočilo, videli animacijo, s katero se bomo poklonili temu velikemu, enemu največjih slovenskih slikarjev, Venu Pilonu. Point de Vue è scelto volutamente in francese perché ha un duplice significato e interpretazione. Un punto con vista, un punto dominante come questa fortezza che è sopravvissuta ai tempi e al tempo stesso il punto di vista degli artisti e dei visitatori. Dunque è sempre un gioco che si crea e una comunicazione che si crea. Ko sem raziskoval Vipavsko dolino, sem na moje začutenje odkril, da je zavita, to ni običajna dolina, ampak je zavita na tak način, da se os med Sveto goro in pa Nanosom gre čez Vipavski križ. Triglav je nekako naš simbol slovenski. In dejansko iz srca Triglava potekajo tri osi, ena od teh čez Vipavski križ. To je tista med osrčjem Triglava in pa rtom Kamenjakom na najbolj južnej točki Istre. Tukaj se prekriža potem z osjo Vipavske doline, tako da stane križ. Na nekem trenutku sem začutil, je v meni nastala neka intuicija, da te dve osi nista samo omejeni na slovenski prostor, in sem potem gledal, kako se na neki drugi ravni vključujeta v evropski prostor. In takrat se je izkazalo, da je ta os Vipavske doline, ki je nekako diagonalno prečka Evropo od Irske do Cipra, ta od Triglava do rta Kamenjaka pa, če se podaljša med nekim prostorom na Švedskem in Malto. Ni slučajno, da križ, ki je pravzaprav zunaj goriške občine, ponudi nek vidik, ki prav se dotika Evrope kot celote. In danes se mi poraja ena zelo globoka misel Paula Kleja, izražena v Angelus Novus, to je angel napredka. Angel napredka, ko gre naprej, za njim so razvaline. In jaz sem recimo prvič stopil v Berlin kot umetnik, ko sem bil povabljen od Haus in der Ruine, to se pravi hiša v razvalini. Razvalina ni nekaj mrtvega,
In tudi Vipavski križ ni mrtva razvalina. V tem prostoru je burja zelo ekspresionistična, prinaša nam glas Primoža Trubarja, ki je rekel, moramo vstati in obstati. V vetru piše vse, ne bom jaz tako temeljito povedal, kot vam lahko govori le primorska burja. Takrat, ko se je zgodila ta nesreča, ko se je hotel grad Sveti križ pokloniti tej lepi dolini, je mogoče previsoko dvignil svoj klobuk in potem mu ga je odneslo, to se pravi, odneslo je streho. Ampak v simboličnem pomenu je pa nekaj drugega. Odkril se je prebivalcem, odkril se je temu slovenskemu primorskemu kananu. Franco Basaglia je bil pionir psihiatrije, ki je s svojim delom in idejami spremenil obravnavo duševnih bolnikov. Z njegovo revolucijo v psihiatriji je izkoreninil sistem izolacije in stigmatizacije, ki so ga doživljali bolniki, označeni za norce. Napis Svoboda je terapevtska na steni nekdanje psihiatrične bolnišnice v Trstu je še danes navdih za bolj humanistični pristop. Ja, v bistvu v Sloveniji že kar dalj časa govorimo torej o nujnosti dezinstitucionalizacije, ampak vtis je, da to ostaja, ta vsebina v nekih zaprtih krogih, že prepričanih ljudi. V resnici pa nekako ne naredimo tega preboja, da bi se širše kot skupnost, kot družba začeli o tej temi pogovarjati. Zato smo dali pobudo, da v bistvu pripeljemo v Slovenijo v okviru Evropske prestolnice kulture modrega konja Marka Kavala in nekako s tem spodbudimo ljudi, pritegnemo njihovo pozornost, da se zavemo, da je to pravzaprav neka naša skupna skrb in odgovornost, da moramo vsi skupaj nekako biti ozaveščeni o tem, kaj delati takrat, kadar smo v stiski, kadar imamo težave v duševnem zdravju in predvsem, da je oskrba danes mora biti v skupnosti, ne pa več za zavodskimi zidovi. Predvsem za ljudi pripravljamo to popotovanje Marka Kavala. Načrtovali smo potovanje, da se takoj, ko Marko prestopi prvič po 53 letih na slovenska tla, da ga pozdravimo tukaj v domu na Krasu v Dutoljah, kjer tudi še ljudje živijo, so stalno nastanjeni z željo, da grejo živeti v skupnost. Od tukaj se prestavimo jutri v Ljubljano, v prestolnico, kjer želimo predvsem nagovoriti odločevalce in seveda vse ljudi v Ljubljani, da podprejo te iniciative, da to postane skupna skrb. Popoldan se premaknem, popozno popoldan bliže ljubljanski psihiatriji, tudi to je del istega, bom rekla, iste zgodbe, istega problema, ki ga moramo skupno reševati. Naslednji dan, to je v torek, se premaknemo v Maribor, drugo največje mesto in od tam Marko Kavalo krene v največji slovenski posebni oziroma socialno-varstveni zavod Hrastovec, v katerem še vedno živi okoli 600 ljudi z dolgotrajnimi težavami v duševnem zdravju. Osrednji dogodek načrtujemo v Muzeju norosti na Tratah, ki je prva doslej zaprta institucija v Sloveniji oziroma dezinstitucionalizirana. Torej, to je ustanova, v kateri obiskovalci lahko vidijo, kaj pomeni življenje za zavodskimi zidovi. In od tam Marko Kavalo, ki bo po poti pobiral sporočila ljudi, odpotuje nazaj v Evropsko prestolnico kulture in na Trgu Evrope poroča v bistvu, kaj je doživel, kaj je videl v Sloveniji, eni od članic Evropske unije, ki se mora prav tako držati zakonodaje. Zdaj najprej si zelo želimo, da se spremeni zakon o socialnem varstvu, da se torej začne končno govoriti oziroma se tudi pravne podlage za oskrbo v skupnosti zagotovijo, vsekakor pa bomo potrebovali tudi zakon o dezinstitucionalizaciji, da to pohitrimo. Namreč zdaj samo razprave, debate, dogodki, je vse premalo ljudje za zavodskimi zidovi čakajo predolgo časa. Franco Basaglia je izjemno pomembna figura za Evropsko prestolnico kulture. Jaz ga zelo pogosto rad dajem v kombinacijo z Ravnikarjem pa z Mušičem. Zato, ker so na nek način revolucionirali pogled na 20. stoletje. Tako kot je Ravnikar prinesel nek modernizem v gradnji zidov, je Basaglia v bistvu rušil zidove. In to zidove
norišnic, kot sem tedaj rekel, in začel to prakso ravno v Gorici. Zelo pogosto se njegovo ime povezuje s Trstom, ampak v resnici je v parku, ki se danes imenuje Parko Bazalja, uveljavil to prakso. Ker je bila lani 100-letnica rojstva, je v bistvu Italija o njem že ogromno povedala in nam se je zdelo, da moramo to izkušnjo prenesti čez mejo. Na srečo po Sloveniji obstajajo ljudje, ki so se z Bazaljo dolgo let ukvarjali, recimo profesor Vito Flakar in tudi muzej norosti v Cmurku na drugi slovenski meji, čist na avstrijski meji, tam nad Muro, je tudi ena vrste posledica te dezinstitucionalizacije, ki jo je Bazalja pripeljal s svojim zakonom 180. In zato smo šli z modrim konjem Markom po Sloveniji. Da včasih naletimo na odprta vrata v Dutovljah, včasih na naklonjenost, ampak vendarle zaprta vrata v Polju, ali pa celo malo skepse v kakšnih drugih zavodih. Danes pa, ko prihajamo sem, se pa za nas simbolično ta potovanje Marka Kavala po Sloveniji sklepa na Trgu Evrope, ampak se ne konča. Gre čez mejo, gre v Parko Bazalja, kjer pa, če smem reči, poda štafeto Kinu Bazalja. Mi bomo že nocoj videli ne samo utrinke iz potovanja po Sloveniji, sveže, dokumentarne, ampak bomo videli tudi nekaj filmov, ki so bili posvečeni Bazalji. Tako da zdi se mi, da smo izkušnjo nekega psihiatra 20. stoletja soočili z aktualnimi vprašanji današnjega časa. In na ta način je seveda Bazalja za nas ena od figur tudi 21. stoletja.